kakšna je tvoja izkušnja z vojsko, kaj je vojska tebi, kakšno povezavo si vzpostavila z vojsko, kaj je slovenska vojska tebi dala kot športnici in v parih besedah. Ja, moram podati najprej, sprašala sem me, tvoj ne bil tak memorialen moment v slovenski vojski in se nekaj takrat, ker sem prvič napravila v celoti bojno opremo, bojno uniformo in pač da bojno opremo, takrat sem se res počutila vojakinjo in takrat sem pomislila, kako se v življenju res izpolnjujejo ene take skrite sanje, ker jaz kot majhen otrok sem si res želela, jaz sem imela dva fanta, s katerim smo se veliko družili kot otroci in smo veliko, pač mi smo bili otroci vasi, smo se pojali po gozdovih in jaz sem si želela ena izmed mojih mogoče poklicnih usmeritev, vojaška specialka. Jaz sem si res to predstavila, da jaz bom pa to harala in takrat, ko sem prvič dala uniformo v celoti bojno gor, se mi je zdelo, poglej, kako se sanje uresničujejo. Drugače pa takrat, ko sem pač prvič zvedela za zaposlitev, je isto prišla v ključnih momentih moje kariere, ravno zaradi tega, ker nekako tek na smučeh v tistih časih ni bil tretiran kot dobičkonosen oziroma šport, od katerega bi ti lahko dejansko sebe preživel, si omogočil pač nemoten trening in s tem povezano napredovanje. In ko sem takrat prejela pač povabilo zaposlitvi, sem bila blazno vesela in takrat sem bila stara 21 let in nekako starši so rekli, Petra, študirati, puš šport in nekako ni bilo odobravanja okolice in to mi pa omogočalo prvič veliko miru, predvsem pa eno tako varnost, da sem jaz lahko začela res trenirati in še enkrat trenirati. Takrat smo tudi pojačali bistveno količino samega treninga, zato ker smo ga lahko. In nekako tudi ta finančna varnost, ki me je pol spremljala skozi leta, je bila pač seveda ni ne vem kakšna plača, ampak zadostna, da v bistvu ti živi svoje sanje. Se športnik rabi samo tisto, dajte mi mir, pa dajte mi tok plača tih prispevkov, pa v bistvu neki mali štipendije čez mesec, da jaz lahko to treniram. In to mi skozi leta vojska omogočala, ja. Fino. Kakšna je pa najbolj taka izkušnja oziroma dogodek, ki si ga najbolj zapomnila v okviru usposabljanj, ker vemo, da morajo športniki tudi čez usposabljanja v vojski? To je bila ena prvih vlog, ravno da smo obudili, ko sem bila poklicana leta 2002, da sem moderirala en v bistvu vojaški dogodek, ki se je dogajal na Pokljuki, mednaroden, ko so v bistvu prišli na eno tekmovanje tudi Turki in zame je bil to malo šok, takrat sem imela precej treme, ampak očitno takrat so že prepoznali še kakšen moj dodaten talent, tako da ja, vojska je pač zame pomenila ne samo vojaška uniforma pa trening, ampak še marsikaj drugega. Fino. Vedno si bila zelo aktivna tudi pri promociji slovenske vojske in zelo smo ponosni, da si bila v naših vrstah. Kako si se pa znašla v gozdovih, ko smo vas recimo športnike pelali na osnovno vojaško usposabljanje? Ja, ta osnovno vojaško usposabljanje, moram reči, da iz leta v let smo se ga bolj veselili. Prvič je tako, da spoznaš nekaj novega, športnik vedno rad spoznava nekaj novega, ker je tudi nekako že od malih nog navajen, da pač spremembe so del vsak dana. In to je ena redkih priložnosti, ko se s športniki iz drugih panog srečujemo, mogoče tudi, ko imamo pač letni zimski, da se lahko kdaj srečamo. Druga stvar pa seveda, adrenalin po gozdovih, ko so v bistvu nasmeli tudi lansko leto vojaški specialci, mislim, da je bilo to res taka zelo prijetna izkušnja in če bi lahko, bi bilo zihar še kdaj za ponoviti, tako da, kaj ne rečem, vojska tudi lahko preseneča v pozitivno. Zdaj odhajaš iz razloga, ker misliš, da je potrebno sprostiti mesto in dati priložnost komu drugemu. Ja, drži. Pač vojska sama, seveda smo imeli svoje obveznosti strani vojske, tako da tudi ta redna letna usposabljanja, aktivnosti, ki smo jih izvajali, to je pač vse prineslo eno dodatno obremenitev, po drugi strani nekakar razumljivo obvezo.
ampak to ni tako, da ne bi mogel nadaljevati nemoteno treningov. Meni je bilo omogočeno, da sem v bistvu nekako se prilagodila na življenje brez tekmovalnega športa. Je pa res, da zdaj, ko se je pokazala priložnost, da moje mesto dobi nekdo drug, je meni edina logična poteza, da pač se odpovem svoji poziciji in odidem in dam mesto drugemu, zato ker verjamem, da pač športnik na svojem razvoju potrebuje tako priložnost in z veseljem mu jo odstopam. Meni pa tako, kot mi je do zdaj življenje prinašal na pot tamarske noga, se veselim novih izzivov, ki me čakajo v življenju. Bojo pa zagotovo spomini na delo, pa v bistvu delovanje znotraj vojske eni lepši. Zelo velikodušno in zelo lepo. Petra, hvala, ker si bila v naši organizaciji in hvala za to lepo izjavo. Hvala tudi vam. Vojska rules.